Vaata nyt korkapa syske. Tuleepa kuitenkin pois. No, se pautuu neljä. No, pasmo zune. Zorno urejeno. Tale pa od hudiča. No, tile dva se imata pa fi strada. Sušijo, pol prav, da so doma. Rinka. Je koj malo boj, z gmajne vam prideš. Ne, pa dost tega lež bunja. No, končno. Krofička. No, zdaj se pa zaženimo tlele gore. Ta prvi metri. Takole, zdaj pa v tisto le škrbinico tamle gore. Zdaj smo pa že kar visok. Mi je všeč, da je zajela samo tam, ki je skor potrebna. Vse ostalo pa nič. Da mi je splašil ta mlade. Tako je že mečken. Ej, bom dal sol na rep. No, kje pa je to tretji? Ej, mama bo ušla. Nekaj je že mama, če jo sploh najdu. Lele. Kukor je bilo do zdaj fajn, ampak tole me, tole pa napaši nad sem tale plot. Tole pa škoda. No, srebrno sedlo še z druge strani.
te strani pa čist neugledna. Zdaj se pa fajn vidi. Srebrno sedlo pa. Pa tili kucli tamle. Nečkim ga je pa še ostal. Tamle gor je pa erozija naredila svoje. Dobro ga je nametal. Takole, aj spet gmajna. Še malo. Kučica, pa je pa že parkirišče.